In po dolgem času je pač možnost, da se ljudje spet zberejo na večjih prireditvah in upamo, da bodo ljudje to tudi izkoristili. Seveda se po vseh okoliških krajih marsikaj dogaja, ampak menimo, da bo to en lep dogodek, kjer bodo ljudje uživali in šli zadovoljni domov. Torej gre za en tradicionalni dogodek, koliko zapored bodo danes že postavili? Sedaj v času korone so se te tradicionalne prireditve prekinile. Postavljamo ga vsako leto, ampak tokrat na malo bolj obširen način po dveh letih pač korone. Tako da ni tradicionalen 36, je pa tradicionalen. Kdo vse torej združil moči danes? Prostovoljno gasilsko društvo Lovrenc na Pohorju. Pristopili smo jim na pomoč občina Lovrenc na Pohorju. Pojavilo se bo prostovoljno gasilsko društvo Godba na Pihala, odigrali par koračnic in to je to.